Marjan Šuštar, trener ekipe U15 v NK Bravo, polovica sezone je za nami. Odigrali ste 15 tekem, oziroma 14 tekem svojo selekcijo in trenutno zasedate peto mesto v ligi U15 Zahod. Ena splošna ocena v jesenskem delu prvenstva? Zdaj, z trenažnega vidika, nekako objektivna ocena je, da dobro v skladu z smernicami, pričakovano, in načrtujemo, da bo bolje, sigurno, ampak smo zadovoljni in nimam tu nekih večjih pripomb. Kot rečeno, peto mesto po polovici sezone. Koliko se v selekciji U15 sploh ozirate na rezultat? Dobro, recimo, da je selekcija U15 prva v našem klubu in nekako resno začenja s tekmovanjem. Čeprav tekmovanja jaz osebno nikoli ne podcenjujem. Je prva selekcija, ki si tudi, bom rekel, postavimo nek rezultatski cilj, ki je seveda že v začetku postavljen dokaj realno, čeprav so to samo predikcije. In zdaj je tak, ne, da sem mnenja, da lestvica je na koncu ali pa na polovici, če se zdaj pogovarjamo, vedno odraz realnega stanja. In zopet, objektivno pogledano, mi smo trenutno po kvaliteti tam, kamo spadamo. Zdaj pod kvaliteto v tej starostni kategoriji je odvisno več dejavnikov, no. Mi si še seveda, se smo tekmovalci in športniki, želimo več, kar je normalno, želimo vsako tekmo zmagati, ampak če smo res objektivni in pošteni, je zadeva čisto na mestu. Verjamem, imam tudi argumente, da bomo spomladi tudi to uvrstite popravili. Med sezonami, to jesensko sezono, si za našo spletno stran dejal, da ti je včasih bolje, če tvoje fantje igrajo zelo dobro in tudi, če izgubijo, kot pa da je obratno, da tekme zmagajo in da je igra neprepoznavna. Zdaj tak je, ne, se tudi treneri se spreminjamo, ne. Vedno treneri rečejo, da je pomembno, da se igra, da je všečna igra, da zadeve, bomo rekel, štimajo na igrišču. In dostikrat se to sliši kot izgovor. Zdaj, jaz imam letos tako izkušnjo, da sem res začel malo drugače gledati na stvari, predvsem v mladinskih ali pa še nižjih selekcijah. In dejansko mi glede na letošnjo ekipo, letošnji roster, moj, pri U15, naš, ki je izjemen, da se ne bomo narobe razumeli, ampak dejansko imamo neke težave oziroma pomankljivosti, deficite, predvsem v fizičnem, motoričnem smislu napram ostalim ekipam. In tu sem prišel do enega tajega, bom rekel, spoznanja ali pa vodila, no, da bi res pa radi razvijali in poudarjali druge stvari v smislu nogometnega napredka, razvoja, kot pa strogo prvi rezultat. Spet, da se nam narobe razumeli, mi smo tekmovalci, si želimo zmagovati, ne, ampak ne, bom rekel, za vsako ceno oziroma da bi tukaj zanemarjali ali celo zavirali razvoj teh fantov, ker vsi vemo, da bojo čez pol leta kadeti. In na koncu je tako, da uvrstitve pri U15 noben se ne spomne že dva tedna po koncu prvenstva. Tako da stvar je taka, da realno gledamo za prvaka, v reku, se bomo težko borili, čeprav ni nič ne mogoče, bomo skušali našo zgodbo napeljati tako, da bomo res razvijali drugačne stvari, ko sem jih tudi jaz osebno, bom rekel, včasih dajal preveč v ospredje. Z generacijo 2002 si sedaj že drugo sezono skupaj. Vsak trener ima svoj način vodenja, tako tekem kot tudi treningov. Kaj tebi osebno kot trenerju pomeni, da si z eno generacijo več sezon, oziroma vsaj dve? Meni osebno to ugaja. Mogoče glih zaradi tega malo, ne vem, mogoče specifičnega načina vodenja in treningov in tekem. Več časa skupaj, navadi se ena drugega, spozna se konc koncev.
in izven igrišča in na igrišču. Tako da mislim, da je to dobro časovno obdobje, no? Da lahko res v dveh letih kar eno, bom rekel, tako celostno zgodbo naredimo s temi fanti skupaj, ker tudi to je malo delikatno obdobje, ne? Oziroma, ja, različno obdobje, fanti iz U13, kjer igrajo še v prvenstvene tekme 8+1, pridajo v U14, kjer igrajo prvenstvene tekme 11+1, tako da dejansko je strogi prehod na samo veliki nogomet. In dve leti smo ugotovili v klubu na strokovnem svetu, da je kar en tako lepo obdobje, da se da stvar nastaviti za kadete. Sedaj je, kot sva že omenila, premor do marca. Kaj oziroma kdaj končate z aktivnostmi v letu 2016 in kdaj jih nadaljujete na to v nadaljevanju te sezone? V 2016 končamo v tednu 17. december, ko imamo še zadnjo tekmo v tem koledarskem letu Zimske lige, v katere se letos smo prijavljeni in igramo. Potem je premor, praktično pasivni prazniki do 15. januarja. In potem se zopet naprej.